За кова? Я съм кър сигурен да бъм то. Окей. Я стари, но рез. Я знаеш, че живидо. Айде, да видно, да видно. Съм тупа да видно. Тупа рез, мам. А, унук съм я препотегнал. Я стрес ришам хуя код мой папагай. Ево га, съм я. Лепа, лепа игра. Živjo, dobrodošli v prvoaprilski tekmi v tem, kdo lepše in bolje riše. Ne bom tekmoval sam, z mano sta danes še... Zdaj bomo dali drum roll. Luka Cimprič in Mario Čuliberg. Živjo. Živjo. Lepo pozdravljena. O, čau. Hvala. Pozdravljen, Nik. Hvala, da ste prišla v ta tesen kadr. Ja, ja. Vsi jo gotovo že poznate, Luka in Mario sta igralca in ustvarjalca. Luka igra v gledališču Koper in povsod okrog, tako kot tudi Mario. Oba vidite na televiziji. Mario zdaj po Sloveniji turira s predstavo, kako se znebiti bodočega moža. On je eden teh bodočih mož, spoiler alert. Oba sta pa tudi, ne vem če veste, vrhunska slikarja. Ja, ja. Jaz sem celo akademijo. Ja, kaj jaz sem mož? Striper. Striper kot striper. Striper kot striper mislil. Ja, samo svinja svinsko mislil. Jaz rišem. No. A rišeš? Lepo, lepo. Lepo. Jaz pa najrajši rišem. Strip ne rišem. Ja. Vse reče temu. Stripariš. Ja. Stripariš, ja. Ja, pa stripari. Mi smo se nazadnje zares videli pri ja šefu. Ja, basket. A se kaj gledata? Skozi manj. Ne, ja. Ja, dejte ven! Ja. Vsi, ki pišete v komentarje, kdaj pride nova sezona, upamo, da čim prej. Zdaj pa, fanta dost hecov, ja. Dajmo pogledati, kdo od nas najboljše riše. Okay. Tukaj imam nekaj zasoljenih predlogov, ki ste nam jih napisala Miha in Nina in sta se pri tem mastno smejala. Okay. Sem jih bom dal. Dobro. Pravila so simple. Vsak od nas enkrat riše. Riše na posebni postaji, mi gledamo tjale v zaslon, da vidimo, kaj ustvarja. In naša naloga je, da v eni minuti pogruntamo, kaj za boga un človek stripari. Zdaj pa, kdor nariše geslo, ki je ugotovljeno pravilno, dobi dve točki. Kdor ugotovi, dobi pa eno, ker je to vse en skupinsko delo. Ok, to je to. Okay. Jaz vam želim lepo tekmo. Enako. Ja. Kdo bo začel? Je najbližja, kaj? Se pravi, vzamem geslo yes. In ga narišem. Isto najprej to. Ga pogledaš, prej prebereš. Ja, ja. Okej. Okay. Okay. Zdaj pa kdo pa tisto odnajo? Dej, ja. Ti pa štart, ti urco. 3, 4, zdaj. Ena beseda, dobro, to vemo. Lep profil. A ni? Ne, zmotil sem se, čaki. Sem mislil, da je urem jana na kovarcu, ja. Veš. Ja. Ja, pa se je nek človek, ali ja. Ni to? Ne, kaj je to? A, oblaček. Ne! Aha, pač ta... Zavrnitev. Ne, ta, to je iz stripa klasično geslo, ko on reče O, ali pa to, ne. Ampak reče X. Ja, ena beseda je. Dialog, oblaček. Brez besed. Umolknil je. Ne? Čaki. On nekaj reče, ampak se zmotil se je. Ja, on je tako, on je... Ja, bi se zmotil. Dej še kaj, no. Pa ne mi klobuka naredi se zdaj onmo. O, zdaj pa je drug človek tle. Ki pa ne razume, to se pa jaz pa ti. Ta ima pa zelo hecen podbradek. Pa je za nje. Ok. Dobro. Ta... Kaj ga to gleda? Ok, minuto smo zgubili, ampak nismo niti blizu. A čak, brez ta pa razmišlja. Ta pa razmišlja in je tako tudi ne. Brez idejn, če je na beseda. Ne, a se pravi kva zdaj? Čakaj, ja dej nama še malo, dej nama še kaj narišno. Okay. Zdaj še minuto res, ampak zdaj okay. Če damo minuto, on dobi eno točko. Ne moram več nisati, da je to boljšo. Lepa igra, lepa igra, okej. Okay. Minuto dobiš, ampak eno točko si zgubil. Dej še kaj, ne, dej še kaj druzga nama nariš. Ne, nimam kaj več narisati. Ja, probi se z druge strani lotati. Laž, no, ne. No, pa kar gremo. Kaj? Laž. Kaj? Čak, to so se zdaj videli zmenili. Ne, ne se nisem. Nekaj, laž. Ja, čaki, kako bi ti laž narisal? Ja, ne, stari, čas je potekal, ne. Ja, prvo pri... Ja, sam si sam zarisanje. Rekel. Ne, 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 dejmo, to je kar propisno, ker niti nismo ja. Začeli na novo. Ja. Dve točki, ena točka in konc. Okej, okej. Ja, evo ga. Okej, laž. Okej, okay, zdaj pa, gremo naprej. Kam jih dajem te? Kar vrših nekam. Evo, dej, Luka, zdaj si ti na vrsti, da vidimo striparja. Okej. Striperja. Okej.
Zdaj sprvo izžrebam, ne? Ja, ja, ja. Ja, stari, no, res. Ni mi všeč, no, ne, res. Ne, zem, ja, zem še eno, če... Ja, daj probaj. Ja, ne. Če je res pretežka, da ne bomo imeli... Kasera. Ja, zdaj si jo že videl. No, stari, to... Ok, vse vidim, da slabš gre, da... Ok. Ja, to rabim pa 10 minut, no. Ok, ajde, dajmo ti 2 minuti. Zato, ker... ker imam full gesel, no. Ok, dajmo 2 minuti dobiš, no, pa pa vidimo. Ok, daj. Ja. Ajde. Ajde. 4. Kaj? Ok. Laž? Ja. Laž, ok. Ima kratke noge. Laž ima kratke noge. 4. A je to? Ni, če si tudi. Bi že rekel. Laž? Kaj pa je to? Joj. To pa je dober, ti striparaš. Čakaj, zdaj sem se s temi... Taki abstraktni strip. Ja, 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 ne, briši, ne, ne, čakaj. Post-stripovski. Kaj nariš če, so redno pustili črtice. Banka. Banka? Ja, to je klasičen strip, banka. Laž, banka. Taka žalostna banka. Ok, prva minuta je mimo, teče ti druga. Ok, kaj, uradnik. Lažni, bančni... Finančni inštrument. A ne, to je ropar, nek. Ropar. Ok. Lažeš, kradeš, bohe ješ. Bravo! Bravo. Lepa, bravo. Je še dobro, da smo ti lažeš na risu. Ja, ja. Stari, kaj če ne. Bi bilo res... Zakva? Ne, ne, pač ne, ne, jaz sem res handikapi... Joj, grozen, grozen! A lahko pogledamo, ko si zmečko pa vrgo? Ne, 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 lej, lahko, ampak ni pretežko bo zame, no. Imam pa eno še težjo, tako da itak je vse. No, evo. Dobro, kar pritisnela, ne? Čak, sekunda za razmislek. Pa to mora ti iz tebe ven. Okej. Instant. Okay, te slikarje više, tako je iz tebe ven, ne? Okay. Ki vse v črti, ko ti potegneš. Aha, super, ajde, daj, ruken. Evo, vidiš. Aha, ena beseda ima. Ja, laž. Pravo. Ne, mali možgani, male sive celice. Ne, to oko. Zrklo. Misel. Ja, ja, okej. Okay. Misel. Ampak je ena beseda. Mislec. Ja. Okej. Geni. Zamisel. Premisliti. A je misel koren? Neuroni. Stari, to si nek presek, neke žile narisil, no, zamoščene. Ne. A pa da staro številčnico od telefona, čaki, no. Čaki, zdaj misel, ne, neki zdaj to, to, zdaj sem videla, da misel ni misel. Če on potrdi, to ne. To ni, kaj zdaj, a je misel, a ni misel? Zdaj je že kitna bila narisana. Okej, ni misel. Ni več misel. Evo, to pa za eno točko, riše za eno točko, pa poglejmo. Zopet misel, pogled. Pogled. A to nimaš to neko... Pot neka. Introspekcija, introspekcija, svetljeniki, je pa pojem, ne? Ja. Končič. Je, biologija, smo noter v biologiji, zdaj iščemo kaj v zrklu noter. Ne. Pogled. Aha, on je vesel in razmišlja. In kva je dognal? Zdaj pa to žilo, to. Elektrika. On razmišlja o ACDC. Ok, suradno sem... Električar. Asociacija. Ja, to pa je težko. Elektromagnetno polje, kje se zdaj staje? Ja, asociacija. Asociacija. Ojo. Ja, težko je, ja. Težko je, ajde. Zdaj, nobeni pike dobil. Ne. Ampak to bi ti mogel minus dobiti. Jaz sem kar siguran, da bom to... Ok, minutki. Ja. Minutka ti teče zdaj. Dajmo. Ajde. Čakaj. On glaže, ne? Resnica! Ja.
Ne briši! Ja, kaj je stari, gledam! Nekaj je pokazal! Okej. Evo ga sam, je. Lepa igra. Kaj? Dobro, mamo. Mamo? Ja? Kar minutka? Deva. Dve besedi. Palec ja? Gor. Palec dol. Kao? Gor, dol. Bo ne bo. Dol. Slabo. Dol, slabo gre. Slaba, neki slabga. Slaba družba. Ne? Slaba ideja. Slaba pamet. Slaba misel. A prav slabo je prva, je koren prav ta? Ja. Okay? Okay. Slaba navigacija, slab kompas. Slaba smer. No, koliko je bil samo zvester? Okay. Teče druga minuta, poteguješ se za eno točko. Lahko malo pojrezam to, no, ko si mi ga... Ne, krtko pozumeri noter ali pa... Aha, pa si nekaj drugi narišal, ja. Okay. Se pravi. Ja, to ja, to malo slaba. Zdaj pa imamo... Jaz mislim, da je to globus, kao zemlja, da je to blaviš. Ne. A ne. Človek, glava, ja. Slaba frizura, ne? Notor v možganih je nekaj slabega. Ja, zdaj kva. A viš, north, south, kompas, ja, ne? Slab ja. Kompas, ne? Slaba smer, zahod. Zahod. Slaba civilizacija, ne? Kaj? Zahod, ja. Slab zahod, vzhod, ne. Zahod je smer neba. Zemljevida ni zahod. West, slab west. Slab west. Slab west. Slaba vest. Ja! Ja! West! Lepa. In še v času druge minute, bravo. Dobar, zdravo. Ja, dobar, nice. Kje te čkuje? Ja, jaz imam... To je stripar. Eno točno stripar. Jaz sem pa zdaj izjemno samozavesten v to naslednjo. Kozarce okay. Grem. Okay. Rizbo, tako da... Jaz ja. Ocenjujem, da bom to narisal v 20 sekundah, okej? Okay? Dobar. Sam. Pa še vidim nis. Ja. Dobar. No, daj. 3-4. Ni še začel risati. Bo ja narisal. Okej, okay, sam še eno barvo si pripravim. A si mi že kar štartil, ne ti? Sveda. Okej. Sto. Ena beseda. Sto. Sedalo. Blazina. Riba. Blazinica za sto, za se vsest. Sedišče. Aha, to je tako prdec nadi. Prdec. Prdec. Kako pa se reče temu? Prdenje. To se vsebe, ja, če si prdenje. Ja, ampak... To je ta poštrček iščeno, kaj ga prdeš, da ima nekaj ime. Pardonja, tako? Širšo zadevo iščemo. Okay. To prebavila. S prebavami. Vetrovi. Zdaj pa že ta barva teh. Ne, ne, sorry, to bi bilo bolj pravilno bilo tako. Joj, grozno. Da, ti še 10 sekund. Pa dajte nekaj tu te fekalne, no, vode, ja. Čaki. Banana. Aha, da padaš na banani. Padaš na banani in prdneš, ako je? Pa ne, to... Pacil ga prdneš. Sorry, no. Ja, spotakne... A je to neki komedija, ta... Zaradi banan me napina, kaj je to? Če ena beseda, ne vem. Slapstick. Čaki. A, vem, kira je. Uno, ko sem jaz prej prebral. A je potegavščina? Ja. A videl, da kaj mi smo jih zahna zdaj? Jaz sem pošten povedal, ne? Pa še lepo, dveh minutah si po gruntu. Ja, ker se niso kvazni, ja. Sorry. Okej. Grozno. A, unok sem jo prej potegnil.
On že ful že ugine. Kaj, pa... rekel, podgavščina je. Mislim, drugače, nočem se hvaliti, sam, a je kdo dvaju že ugotovil kako besedo, ko kdo drug riše? Kaj? A veš, a kdo je do zdaj vse ugotovil? Vse jaz fulovo rišem, vidva. Ja, ne, ni res. Ja, kako ne? Slabo vest, jaz da to... Jaz zelo slabo rišem, ampak ugotovil pa mislim, da sem skoraj vse. Pa mislim, da zato, ker jaz zelo dobro rišem. Ajde, da vidimo, sam da vidimo. Sam to pa ne vem, da vidimo, pa, da vidimo. Stari. Ha? V kjero smer ne grem pa to? A si začutil ta eureka moment? Ok, čakaj. Ne, nisem videl obranjeno. Ne, obranjeno. To zelo težko, zelo težko. Kje imam tiste... Barve mi ja. Ne vem, kje so, čak. To, to preporočam, to, če hočeš super, več, super, pa super, super. Dobro. Ok. Minutka? Ja. Čakaj, črna. Ok. Ena, ali? Ena beseda, ja. Čakaj. Vama, zgubljaš na nepomembnih trenutkih, ja? Ok. Zradir koriša, ok. Srček, ne, knjiga je, bravo. Knjiga? Časopis je. Novičnik. Bilten. Almanah. O, rumene. Gledališki. Tabloidi. Ok, ok, ok. Rumen časopis. Trači, trač. Bravo. Prijatno! Zdaj pa sem jaz ali si ti ful dobro narisal? Ja. Ne, res si dobro narisal. Res si kako bi trač narisal? Ja. Z rumeno. Ja. Z rumeno. Z rumeno. Z rumeno, stari. Evo. Lepa, lepa igra, lepa igra. Evo, Luka, izvoliš, a ne? Ne more vedeti. Mario je zelo spreten sam v... On je z minimalnimi potezami nariše, ne? Ja, socijalno krade. Ja, ja, ja. Ne smeš dati nazaj, ne smeš vršiti ven. Ful je ja. Dobra. Kar pretegen. Aha, čaki, čaki. Aha, ja. A ti step sploh nismo dali, veš, ure. Se ni treba. Ja, kaj... čaki, črno mi je dal. Aha, čaki, ti dah. Vse je redo. Okej, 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 okej. Dve besedi. A všeč mi je, kako si on drži štir. To, da ne pozabi v mesa, vidiš? Ja, on ja, prav ja. Gleda skozi. Ja, one, ja, to so te stripari, veš. Četrta beseda je... Kuhinja neki, s kuhno neki. Kapa, ali kuhinja, neki. Kapa. Kapa. Kuhar. Kapa... Kuharska kapa, ne vem. Kuhinja. A je oseba, a je... A je kuhinc, ne? Kuhar. Kuhar. Recimo, neki tazga, no? Ok, ja. Sedaj ne rabimo zdaj tle doktorirati, ne? Kva je to stvari? En, dva, tri. A je to mise en place? A je nek postopek Engel v kuhinji? Okay. Ja, ja, še, še, ja. Mm. Ne, nek postopek v kuhinji. Neki, neki beleš iz neki, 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 krožniki. Tako, tako. Prezentacija, ne. To je pa približno to, kar imam jaz besedišča iz kuhne. E, ful lepo vlečeš iz naju. Ok. Zdaj imamo pa dve. Zdaj obupo, rekla je, bom ostalo. Ok, druga. A je to melancan? O, aha, bučka je melancan, ne. Melancan. Pa kako pa je to geslo? Melancan. Praženi melancani, ne. Panirani melancani. Še nekaj drugega. Popečeni, ne. Vlože... ne. Motor, kaj se tere se kadi? Ne, kva nekdo... Dimljeni. Ja. Dimljeni. Ja, pa kva zdaj kažeš? Ja, dimljeni, a niso praženi... Poširani. Ok, tretja minuta ti teče. Ok, nekakšni melancani, neki kuhar. Smo... Ja. Ja. No, te tle smo, zdaj pa malo več možganovi, prosim. Ja, pa se nama nisi... Ala kuhar, ja. O, lepa. A kva? Ala bohinc, ne. Parmigiana. Aha, šef, ja, ala šef. Praženi melancani, ala šef. Neki melancani, ja, ala šef. Ja, praženi? Pohani melancani, ala šef. Pohani melancani po šefovo, no, tako je, no. A to... Ja, to ni to. To ni to, to ni to. Prosti, Luka. Ja. To ni to, to ni to.
Ne, ampak trud je bil pa res, jaz, ja. Jaz sem skor so bili no, tam. Ega, kako mi je potrt. Stari, ker, a veš, ko vidiš in rečeš, ne bom je, ne bom je rešil. Ok, ja. To pa res imam. Dobar? Okay. To pa... Dobar. Če pa to zdaj ne boste ugotovila, pa jaz... Res slabo rišiš. Jaz res rišem huje kot moj papagaj, no? Ok. Kako si pa imel risanje? Muzovu? Muzovu. Krenzu sem imel. Čakaj malo. Ni videl. Daj, da vidimo. Da vidimo ta zuzo. Je že vedno nam nadstavlja. Ajde, klikan, pa kar bo bo. Je bilo primerno, veš. Ena beseda. Zdaj nam bo spet potreboval nekaj garnijo, veš. Kapca, ja. Klobuk. Sveš, ko mi pravimo, kvapk. Kvapuk. A čarodej? Ne, to ni. Pinokio. Termometer. Ostržek. Ja! Yes! Yes! Bravo. To je vrhunsko. Brez obraza ga je čukra, sam nosa. A ni? Upravil sem to Marjovo tehniko, veš, kaj je to bom pa jaz na minimalizem. Let, sam... Ostržka. To pa naslednje delo. A resno? 2025. Okay, lepa. Ostržka. Ja. Super. Če hočete, če rabite grafiko, le, jaz vam, gledališče Koper, jaz vam šenkam tole. Za promo, za plakat, le, jaz vidim to. In zmagovalec našega risarskega dvoboja je... Mario Čulibark! Yes! Bravo! Svidu, minimalizem dela. Minimalizem in jaz mislim, v učbenike bo šlo ta laž, bo v učbenikih likovne vzgoje, po mojem. Ja, to ja. Bo in tudi trač je, moram reči, bil presežek. No? Je bil, ne? Ja. Prvič uporabljene barve, ne? Vidiš, to so ga... Ne. Ampak pomensko barve, ker je res z rumeno, točno vedel, kaj hoče. Ampak si ti tudi zelo lepo povezal, tako da, a veš... Hvala, jaz sem... Ponavad si ti imel to na čestu, ki si ga ti prevzel. Ej, ful hvala, da ste prišla. Hvala tebi. Kje se vidimo še zdaj do konca leta? Bajeta gremo zdaj jest nekam. Ja. Tako da se tam vidimo. Tako? Akva, jaz sem že malo lačen, pa mogoče ne. Pejmo. Gremo, a? Hvala, da ste bili z nami. Naročite se. In se vidimo naslednjič. Ja. Čao. Čao. Super.